jaz moram iskreno reči, da si želim, da jih premešamo. Ne? Ker verjamem, da rezultat ne bo tako takšen na volitvah, kot nekateri pričakujejo. Za avtoritarneže v tem slovenskem političnem prostoru ni mesta, ki bi dobili neko absolutno večino. Se jutri začenja predvolilni boj torej? Mislim, predvolilni boj se začel že lansko leto po let. Ko intenzivno se je govorilo o predčasnih volitvah, o nesposobnosti te vlade. Tako da traja že celo leto. In to zdaj še te dva, tri mesece. Vam je v poslanski skupini žal za vašo potezo, ki ste jo sprejeli? Mogoče, da niste več sodelovali z opozicijo ali kakorkoli? No, evo, jaz danes nisem hotel demantirati, ne? Ampak gospod Gorenak je izrekel par velikih ljudi. On je govoril o partnerstvu za razvoj v prejšnjem mandatu, da je 60% predloga zakona smo mi predlagali. To je laž, ki jaz ne vem, če je dostojna, da je sploh izrečeš. Ne vem, če 3% smo predlagali. Resnica je ena druga. Jaz sem vodil, ko sem bil v prejšnjem mandatu, prve dve leti in pol statistiko. 1316 amandmajev je vložila opozicija in samo 13 je bilo sprejeto. To je prava številka in to je pravo stanje partnerstva razvoj v prejšnjem mandatu. Hvala. 13 od 1316. Sam bil je pa en zakon. En zakon je bil. Ja, jaz govorim o amandmaji. 1316 amandmajev. 1316 amandmajev za vrnjega. Samo 13. To vam lahko isto pokazujem.